hiši. Diši že tako, kot da bi se pekla jabolka? Skoraj zvodijo se že. Joj, pogledamo v hiši, še sem kaj pustila na štedilniku. Ne, tu v vreči pri ognju so. Ja, res so jabolka. Nesem jih svoji stavki, da bo imela po zimi kaj za podzub. To jih bo stara vesela. Naredil sem res imenitno kupčijo, ko sem konja menjal zanje. Kaj, konja? Konja za jabolka. Konja za vrečo točenih jabolk. Skoraj že gmila. Ta je pa dobra, konja za jabolka. Take kupčije pa še nisem videl. Pripoveduj nam, stara, kako se menja konja za jabolka. Rad vam povem, gotovo ste že vsi bili na kmetih in videli kakšno staro, vegasto kmečko hišo, slamnato streho. No ja, videla je že boljše čase in ravno v taki hiši živiva midva staro. In zdaj najvažnejše, siromašna sva, imela pa sva konja. Živahnega konjiča, ki se je pasal ob cesti. A leta tečejo in staro so vse težje skrbela za me. Pa mi Davi reče moja stara. Lep si in zvest, dolga leta si mi dobro služil. Joj, au, moja Rita! Ne skrbi, nič nisi kriv. Na stara leta je bolje, da hodim peš. Si v redu, stari? Ah, jaka je nivec zame. Prav imaš, Božiček, prestara sva za delo na polju, potrebovala bi nekaj resnejšega. Dobra ideja, ženička. Danes je v mestu sejem. Najnega konjiča peljem tja in ga prodam ali pa zamenjam za nekaj, kar nama bo na stara leta bolje koristila. Kaj praviš, stara? Kakšna imenitna ideja, vredna mojega moža. Kam pojdi na sejem? In kaj želiš, da ti prinesem do zameno za konja? Saj me že poznaš, da bo sam najbolje videl. Kaj boš prinesel, mi bo vedno prav. Potrudil se bom po svojih najboljših močeh, tako boš vesela, da bo kaj. No, zdaj pa le pojdi. Vidi konj. Dobar dan, sosed. Se vračaš iz mesta? Sejno prihajam, tole kava sem kupil. Lepa kava. Gotovo bo Dajana veliko mleka. A gotovo, ampak tudi vaš konj gleda kam. To bi bila mile za najstara. Kava daje mleko. Imela bi skuto in sir. In stara bi pripravila sirove škuplje. In smetano, njam. Hej, dobro noč. Bi zamenjal mojega konja za tvojo kavo? Zamenjal me imaš za novca? Če ti pa pravim, da bi zamenjal. No, to udarila. Odlično kupčijo sem napravil. Kar takoj se lahko vrnem domov. Tako bo
učijo. Ampak dan je še dolg, samo malo gre pogledat, kaj se v mestu dogaja. Kako lepa ovčica, še bolje kot kravo bi bilo imeti ovčico. Ne daje samo mleka, ampak tudi volno, ovčje mleko in sir. Kaj praviš? Nič ti ne slišim. Glasneje govori. Pravim, da bi zamenjal mojo kravo za tvojo ovco. Ja, res je trmasta. Kadil sem jo in pasel, zdaj pa noče naprej. Odlično kravo imam, a tvoja ovca je še lepša. Bi zamenjala? Kaj? Da mi kupim tvojo kravo? Toliko denarja pa nimam. Zamenjal. Da bi zamenjal. To pa zelo da. Pa srečno stave. Srečno. Odlično kočijo sem napravil. Ovca bo dajala mleko in volno. Stara bo napletla nogavice, nesla jih bova na sejem in prodajala. Ampak tista legost pa tudi nikar tako. Kako je puhasta in lepo rejena. Stara si je vedno želela puh za nove pirnice. Tu bo dan stari, a občuduješ mojo lepo gost. Res je prava lepotica. Kako lepo bi jo bilo imeti doma ob naši luži. A komaj jo še duši. Tako je težka. No, če je pa tako, pa zamenjamo. Daj hitro, da se ne misliš. Petko. Da. Kako bo presenečena. Sapelo, kakšna lepa kokoš. To je najlepša kokoš, ki si jo kdaj videl. Kokoš vedno najde zrna, nese jajce in jih vadi. Hej, fan, bi mi dal tvojo kokoš? A bi ti dal tole kokoš? No, ne za ston, zamenjal bi jo za mojo gost. Ti je všeč moja kokoš? Všeč. Stara si je vedno želela imeti kokoš. Vsak dan znese eno jajco, ob nedeljah celo dve, ampak kokoš, da imaš vendar gost. Tvoja kokoš je lepša. Jaz tebi gost, ti meni kokoš, pa sva se bod. Ampak, kaj ti misliš, da ti bom kaj doplačal za njo? Samo zamenja ga ji. Udariva? Pa daj ga. Zdaj pa hitro domov razveselit staro. Pošteno sem že lačen in žejen. O, krčma! Samo malo
Lani je naša stara jablana na trati rodila le eno jabolko. Midva pa sva ga potem hranila v omari, dokler se ni pa sušilo in zgnilo. Potem pa je reče stara: tudi eno gnilo jabolko je veliko vredno. Zakaj bi mi lahko pokazal celo vrečo, torej celo premoženje? Kaj pa mi daš za jabolko? No, dal bi ti tole kokoš. Pa zamenjajmo. No, in to je moja vreča gnilih jabolk, vredna celo premoženje. No, to ti bo tvoja stara dobro naložila, ko prideš domov. Gotovo bo jezna. Kaj, to pa že ne. Poljubila me bo in rekla: to, kar napravi stari, je vedno prav. Poljubila, stavim 100 funtov zlata. Da te pričaka spalnico. In ti hlače izpraši. En mašniček cekina bo čisto dovolj. Proti tem lahko nastavim tole vrečo gnilih jabolk, pa še sebe in svojo staro bi navrgel v kupčijo. Stavimo! V zameno za konja sem dobil kravo. Bravo, stari, zdaj bomo imeli na mizi veliko mleka, masla in sira. To je bila odlična menjava. Ja, ampak kravo sem zamenjal za ovco. Še bolje, vedno misliš na vse. Trave za ovca imamo ravno dovolj, ovčje mleko in sir, pa volna. Krava vsega tega ne bi mogla dati, ti pa res misliš na vse. Ja, ampak ovco sem zamenjal za gost. Potem bomo letos imeli pečeno gost za praznike. Dragi stari, vedno razmišljaš o nečem, kar mi bi bolj ugajalo. To je čudovito. Ja, ampak gost sem zamenjal za kokoš. Kokoš nese jajca in hrani, mi pa bomo imeli piščance. O, ravno to sem si želela. Ja, ampak kokoš sem zamenjal za vrečo gnilih jabolk. Vreča gnilih jabolk. Kaj, resnično te moram poljubiti. Moj dragi dobri moj, zdaj ti bom nekaj povedala. Malo potem, ko si me zjutraj zapustil, sem šla k sosedi, učiteljici. Prosila sem jo, naj mi posodi malo peteršilja za omleto. Ima namreč velik zeliščni vrt, vendar je učiteljica, prav je vedno tak sladka, po naravi zlobna. Da ti posodim, na našem vrtu prav nič ne raste, niti eno gnilo jabolko ne, niti zmečkanega gnilega jabolka ti ne bi mogla posoditi, draga moja soseda.
Česa sem zelo vesela, kar na smeh mi gre, če samo pomislim na to, kako jo bom razveselila. Poljubila in objela ga je, to je pa vredna mošnička Cekinov. Kakšno veselje. Vedno se izplača, če žena sprevidi, da ima mož, pa karkoli že napravi, vedno prav.